Lepo pozdravljeni v Maribor. V čast mi je, da se vam lahko danes pridružim ob tej slovesnosti. Najlepše hvala rektorju, profesorju dr. Kačiču za povabilo. Lep pozdrav vodstvu univerze, vodstvom fakultet, nagrajencem, študentom, prejemnikom častnih naslovov in lepo pozdravljam tudi kolegice in kolege in študentke in študente, ki nas spremljate virtualno. Moj kratki nagovor danes ob tej slovesnosti se bo osredotočal na temo, s katero se vsak dan soočamo, COVID-19. COVID-19 nas opozarja na kompleksnost situacije in tudi na kompleksnost odzivov na to situacijo. Nas spominja na to, kako kompleksna univerza, kako kompleksen ekosistem je univerza. Je multiverza, je mesto v malem, kot jo je poimenoval Clark Kerr v svojem delu Uporabnost univerze, The Uses of the University. In je tudi tesno povezana z mestom, v katerem je locirana. Je eden izmed velikih delodajalcev, je koristnik infrastrukture, je gonilo družbenega in pa ekonomskega razvoja v tem mestu. Jaz bi danes več kot o izzivih, ki jih poznamo, raje govorila o priložnostih. Bom šla kar z pozitivno lučjo ob tej slovesnosti pogled naprej. In sicer bi želela izpostaviti 3 priložnosti. Prva priložnost so investicije v digitalne zmogljivosti, torej v informacijsko in komunikacijsko infrastrukturo, kakor tudi v človeške zmogljivosti, da znamo to infrastrukturo polno izkoristiti. To je torej infrastruktura, ki meni danes omogoča, da od tukaj iz Cambridgea v državi Massachusetts se vam pridružim na tej slovesnosti in vam lahko predstavim ta svoj nagovor. Ampak digitalne zmogljivosti so nam omogočile v krizi izvajanje pedagoškega raziskovalnega procesa, nadaljevanje z delom univerze, kot ga poznamo. Ampak nam omogočajo tudi prednosti za prihodnje. In sicer ena takšnih prednosti je boljši dostop do visokega šolstva. Še predvsem, kar se tiče netradicionalnih študentov, študentov, ki so zaposleni, študentov, ki imajo družine, študentom, ki jim je težko biti fizično prisotni v predavalnicah zaradi svojega dela ali z družinskih obveznosti. Digitalne zmogljivosti lahko služijo tudi oblikovanju družinam bolj prijaznega delovnega študijskega raziskovalnega okolja. Kar smo se naučili iz pandemije je, da lahko določeno delo opravljamo tudi kakovostno od doma. In vprašanje za prihodnost je, kaj so tiste naloge, za katere moramo biti fizično prisotni na delovnem mestu in katere lahko opravljamo tudi od doma. Kako lahko oblikujemo tu vrste mešane sisteme in na kak način jih bomo organizirali, na kak način bomo preverjali kakovost izvajanja delovnih nalog in podobno. Digitalne zmogljivosti bodo tudi omogočile bolj tesno in intenzivno mednarodno sodelovanje. Mednarodno sodelovanje še posebno omenjam tokrat zaradi tega, ker je Univerza v Mariboru vključena v združenje Athena, ki je letos prejelo financiranje strani Erasmus Plus programa. Vsa ta združenja, European Universities, že v prijavnici omenjajo, da bodo vlagala v digitalne zmogljivosti, ki jim bodo potem omogočale bolj tesno povezovanje tako študijskih procesov, kot raziskovalnih procesov, kakor tudi strokovno sodelovanje na področju upravljanja univerz. In na tak način bomo lahko z digitalnimi zmogljivosti napravili tudi korak v tej smeri, k tesnejšemu mednarodnemu sodelovanju. Druga priložnost, ki bi jo želela omeniti, je večji poudarek na poučevanju in učenju, kakor tudi boljše vrednotenje akademskega dela. Februarja meseca sem bila doma na naši Mariborski univerzi, na pedagoški fakulteti, kjer sem imela govor na temo na študente osredotočeno, osredinjeno poučevanje in učenje. Takrat sem poudarila predvsem to, da
tovrsten pristop ni samo pedagoški pristop, ki ga izvajamo znotraj predavalnice, ampak mora zajemati celotni univerzitetni ekosistem. Če hočemo narediti preskok na študente osredotočeno učenje in poučevanje, moramo prilagoditi tudi knjižnice, moramo pripraviti podporo študentov, moramo pripraviti podporo pedagoškemu osebju, usposabljanja, moramo razmisliti o tem, kako je prostor in predavalnice so organizirane in so bolj prijazne aktivnemu poučevanju. Se pravi, moramo razmišljati o vseh teh komponentah. Več o teh sistemih lahko preberete v zadnji izdaji glasila univerze, v avgustovski številki, ampak omenjam jo zaradi tega, ker za časa covida postajajo ta vprašanja še bolj prisotna, da ni samo to, kaj se dogaja v sami predavalnici, ampak moramo res razmišljati o celotnem sistemu. To se pravi, da COVID izpostavlja pomembnost bolj integriranega pristopa k pedagoškemu procesu. Najbolj pa je verjetno pomembno omeniti tudi to, da smo zaradi covida vsi pedagoško osebje začeli več razmišljati o metodologijah svojega poučevanja in učenja, da smo razmišljali o prenovi svojih predmetov, da smo se dejansko posvečali k svojemu lastnemu usposabljanju in vse to, verjamem, bo vodilo k večji kakovosti poučevanja in učenja, kako tudi upam, da bo vodilo v nove inovacije na tem področju. Dolgoročno moramo razmišljati o tem, o teh mešanih modelih, hibridnih modelih poučevanja in se ponovno vprašati, katere so tiste naloge, ki jih lahko izvajamo nadaljavo in za katere je boljše, da smo fizično prisotni v predavalnici ali v laboratoriju ali v studiu. In še tretja priložnost. Tretja priložnost, ki jo želimo omeniti, se nanaša na sodelovanje med visokim šolstvom in gospodarstvom, neprofitnimi organizacijami, lokalno skupnostjo. To se pravi vsemi, ki so zunaj našega univerzitetnega okolja in s katerimi smo vedno povezani, katerega del okolja smo kot univerza sama. Pandemija ima negativne posledice na gospodarstvo in še posebno na študente, diplomante, ki iščejo prvo zaposlitev in bodo imeli težave pri iskanju prve zaposlitve. Zaradi tega bi želela poudariti, da je v času pandemije še toliko bolj pomembno, da pomagamo našim študentom razvijati tiste sposobnosti, tiste prenosljive veščine, ki jim bodo pomagale pri iskanju zaposlitve, da jim pomagamo razvijati uporabna znanja, ki jih bodo boljše pripravili za iskanje zaposlitve. Ukrepov na tem področju je kar nekaj in so znani in o njih smo že govorili in veliko univerz jih že izvaja, ampak tokrat jih še posebej poudarjam zaradi covida in zaradi ekonomske krize, v kateri smo. Ena je tesnejše sodelovanje med visokošolskimi programi in zunanjimi deležniki. Naj bo to preko delovnih praks ali raziskovalnih projektov ali drugih oblik projektnega dela ali tega, da se deležniki udeležujejo pedagoškega procesa kot vabljeni govorci. Možnosti je veliko. Druga stvar, ki bi želela pomeniti, je nekaj, kar se sedaj veliko poudarja znotraj inštitucij Evropske unije in predvidevam, da bomo slišali o tem še več, in to so micro-credentials ali mikrodiplome. Gre za različne oblike certifikatov, licenc, ki jih izvajajo visokošolske inštitucije, pa tudi zasebniki v krajših programih, ki so izključno namenjeni pridobivanju določenih kompetenc za trg dela in ki jih delodajalci sprejemajo pri svojem, ko pač iščejo zaposlene. Ti micro-credentials je nekaj, kar je pomembno razmisliti tudi za samo univerzo in za njene fakultete, ali je to že nekaj, kar izvajajo določeni programi, ali je to priložnost, ki bi jo lahko izvajali ali sami, ali sodelovanju z delodajalci. Ampak spet je cilj tisti, da pomagamo študentom razvijati kompetence, ki jim bodo pomagale pri iskanju dela in uspešne zaposlitve dolgoročno.
S tem bi jaz zaključila in se vam zahvalila za vašo pozornost, čestitala študentom, nagrajencem na današnji slovesnosti in vsem prejemnikom različnih častnih naslovov. Čestitke tudi Univerzi Mariboru ob obletnici in vse dobro za prihodnje. Hvala.